Ja, pa ko si omenil, ne, še to, da je v League of Legends ful pomembno, da se dobro razumete s seboj ekipa, ne. Imate, vse to je Marko tudi že prej omenil, ne, psihologa. Imate potem kakšne skupne te terapevtske sešne? Jaz bi rekel, imamo zdaj tudi dejansko, tudi v Diamantu imamo dejansko pač psihologinjo. Ja. In bi rekel, da imaš lahko tudi individual sessione, če hočeš. Imamo pa drugače enkrat na teden vsaj skupaj nek team session. In se mi zdi, da je skupinska tako, je kar uporabno, ni lihuno nekaj, da bi te zauno fuluno nekaj, da sprašvala o nekaj, ful pomagala pa to, kao to, kot psihologinja je pa ful dobro za team bonding, ker češ neš drugega, vsaj prisil basically vseh 5 playerjev plus coacha, da smo pač skupaj pa se actually, ne vem, pogovarjamo, malo tudi kaj igramo, pa to na urca pa odvija, ne tako čisto kula, ne. Pa tudi bootcampe imate, ne? Bootcampe, ja, sicer ne lih neki ful pogosto, bi rekel, pa mislim, da so far bolj v Srbiji in pač se bo čisto kula, ne. Rekel, da meni so bootcampi so meni ful tako, ne vem. Zdi se mi, da lahko so ful dobri, ful hudi experience, pa vse hudo lahko je pa tako in ne bojo mogoče celo sam slab za ekipo, ne. Kar smo se že imeli tudi v Franciji, smo recimo že toliko disgusting bootcampe, da bi... Disgusting? Ono je bilo katastrofa, model, pač to je bilo, ne vem, par let nazaj smo bili v Franciji in basically smo šli kaj 4, ker en player ni hotel, pa manager pa coach in smo bili v nekem takem res mini stanovanju. Kako to? Ne se, mama več. Mene klepara to začela. Vsi napadajo, wow. Tam čist bogi, kle sam poslušal. Juvan catching strays. Ne, sam, pora je bila, da pač nek stanovanje se rentali od enega modela in je pa čist kul, tako kozi je bilo, ne, mi smo pač te kampe na mizi, spali smo pač po 3 osaju, sem bilo čist kul, can't complain, in tam bi mogli biti en teden. Potem bi pa kao ta ekipa imela narejen gaming house in bi šli kao ok. In po 5 dneh basically je prišel lastnik od tega stanovanja dan, pa je rekel, da moramo iti ven. In pa so najeli nek najbolj, ok, ono bilo pa res tak size. Najbolj može nek ghetto mini room, ker po mojem, da je bilo za 6 folka tale sobica, da so spali. Pen VC, ki je 3x manjši kot ta VC. Lahko v kvadratih opišeš, koliko je to za tiste, ki ne vidijo te sobe za kamero. Koliko je to kvadratov? 10 kvadratov. To je drugač 30. Ja, se to po mojem, da je bilo nekaj kitajskega. 30-40 kvadratov za 6 folka. Brez kuhne, nič. Aha, in tudi spali ste v teh 40 kvadratih. Model pošta. WC. Pošta je bila, ne vem. Recimo, da je bilo 100 centi posla za 2. Sta se stiskala po Jaz sem imel takrat najbolj random srečo ever, ker je pač malih punca šla za 3 dni obiskat in se bila polo hotelu midva. Da ni bilo toliko več, sicer hotel je bil gadan, ker je bilo... Ful je bilo vroče noter, pa ne vem zakaj, tudi če je bil okon, sem tukaj je bilo nerealno vroče, da sem delal spat, sem najboljš kot korona. Ono je bilo tako v najhujšem geto tu pač. Res sem se prav strašil pač. Mi smo pa slučajno to srečo, da od B-tima, od te organizacije, od njihovega pač enega igralca Fotri je bil nek največji punjaš. In je basically smo imeli pisarno sred Pariza, pač v centru, je on zrihtel neke pisarne. Tako da smo lahko saj igrali od tam. Sem basically po 3 dneh, ko smo se kvalificirali v ta Challenger Series, nek ta playoff ali whatever, smo basically jim rekli, da ja jebeš, mi gremo dam in smo pač šli dama, ne, ker je bilo unbearable. Če ni bilo niti pač tuša v ti stanovanju, pač bil je sam nek najbolj shitty VC, pa 3 posle in to je bilo basically to. No, tukaj lahko povemo, da je Juvan Matuš. Ne, tisočkrat 20 klejko kar tam. Ok, to je spet pohvala za naš studio, ne, v prejšnji epizodi smo dobili pohvalo. Kakšen se ti zdi studio, tako v primerjavi za studij, v kateri si že delal za intervjuje? To je super, ne? Mislim, ta je very cozy, tak domač. Ok, cool, thanks. Sej živi. Bi priporočil bodočim gostom, da pridejo sem bojo udobni. Pa ja, valjda. Ok, cool. Ta stol bi bilo. Ja, to je. Stol bi bilo boljši, to se tudi jaz strenjam.